se vam zahvaljujem za tole povabilo. V bistvu moje želje so bile bolj skromne, ne? Namreč da sem, pač, da sem na vašo komisijo naslovil povednost, ta dopis, ki sem ga poslal delovnemu inšpektorju. Ne? Moram tudi upravičiti kolega Šurlo, ker ni dobil vabila, tega tudi jaz nisem dobil. Mene je po tej seji včeraj popoldne obvestil eden od novinarjev, pa me vprašal, če bom prišel sem. Zdaj, glede na to, da je pač ste zaradi dogajanja tudi z mano sklicali se, ko sem jaz prišel. Ne. Dej, podrobnosti so vam znane. Ne. Jaz pač sem se pritožil delovnemu inšpektorju, ker pač sem se čutil zelo ponižanega v službi, ker sta pač ta nadrejena od mano upila pred celim kolektivom, čeprav sem jaz prosil, da se to zmenilo v pisanju odgovornega urednika. In v bistvu zdaj sprva pač sem jaz povedal, ne, v glavnem se vam je verjetno ta zgodba malo znana, ne, kako je prišlo do prevzema tednika, ne, da se je v bistvu Šurla uprl tem pritiskom nadzornega sveta dela, da ga potem nadzorni svet za to ni hotel podpreti, oziroma najprej se mu ponudil mesto urednika, potem pa ga na to mesto niso imenovali. Imenovali so pač nekoga drugega, gospod Vesel Stojanov je bil član nadzornega sveta s strani delavcev, je tudi predsednik delavskega sveta na delu, pa vendar le nas ni podprl v boju proti tem pritiskom, čeprav je sam, kot ste že omenili, na listi podpisanih na peticiji proti pritiskom. In zdaj jaz, ko je gospod Vesel Stojanov nastopil mandat, ne, sem šel na dopust za 3 tedne, sem pač, ker jaz sem že to doživljal kot nekaj ste pritiskali. V tistih 3 tednih sem se že toliko spravil k sebi, da sem prišel v službo. Ne. Prve 3 dni sem še v bistvu vse kazalo, da bi mogoče lahko še kaj delal. Ne. Vse smo se lepo zmenila, da bom napisal en članek. Ne. Država je pa napočila zaradi premestitve Silvestra Šurla, kolega Silvestra Šurla, s katerim delava že vrsto let. Hočem povedati, Silvester Šurla je eden najbolj marljivih ljudi, ki sem jih jaz v življenju spoznal. V službi je bil od jutra do večera. Delal je tudi vikend. V času, ko je bil vršilec dolžnosti odgovornega urednika, se je prodaja Magu zrastla za 2 do 3 tisoč. Kar je za take tednike ogromno. Po raziskavi branosti se je povečala branost za 20 tisoč izvadov. Kljub temu je bil razrešen. Ne samo to. Oni so ga za... On pa čeprav je bil izvrsten novinar, pisal je o gospodarskem kriminalu, razkril je afero Rdeči križ, razkril je afero operacijske mize, tudi o teh gradnjah, nepravilnosti pri gradnje avtocest je pisal, ki zdaj dobivajo končno te zadeve sodni epilog. In tako izvrstnega novinarja so šli degradirati na mesto izvršilnega urednika Totala tedna, ki se ukvarja, če prebirate vsebino z misicami. To je vendar poniženje. Jaz sem zaradi tega protestiral javno. In ker sem protestiral javno, sem bil udeležen potem kritike urednika in njegove namestnice, zakaj jaz to protestiram, zakaj nisem nikogar vprašal. Zato, da jaz protestiram proti svojemu kolegu na njegovo prošnjo, ki sem mu prejšnji dan prepovedal dajati izjave v tem smislu, da če bo karkoli govoril proti firmi, da ga bodo vrgli na cesto. Jaz hočem povedati, ne, v glavnem prišlo je do tega konflikta med mano
med urednikom, ko je urednik vpil name, je stopila njegova namestnica, je še ona vpila name, potem je spet on, spet ona, Šurla, ki je zraven bil mene in protestiral, je rekel, je pa dobro, pokaj vidva se sta taka kot SS-ovca, kot koncentracijskih taboriščih. In potem so se še seveda kregali z njim, tuk te sem imel malo ne pred njimi, ne? In potem so nekaj od mene zahtevali, da napišem nek popravek. Jaz hočem povedati to, ne? Jaz sem zelo občutljiv človek. Jaz sem odraščal vedno v enem prijaznem okolju. Vsi, ki me poznate, tudi poslanci, ki me poznate, s katerimi imam jaz stike kot novinar, veste, da nisem nesramen, da sem v bistvu prijazen. Da nobeno ne želim nič žalega, da tudi mogoče, kdaj kaj napišem, pa komu nekaj všeč. Ampak dober, pač smo svobodna družba, a ne? Ampak v bistvu zaradi tega samega dogodka, ne, sem pa čez čutil neke zdravstvene posledice, ki sem jih podrobno opisal, ne. In ker je tudi moja žena, ne, s katero jaz imam doma zelo dobro, rekel, zelo v redu okolje, ne, mislim, nimam težav, ugotovila, ne, da se zelo slabo počuti, da sem bil zvečer zelo v slabem stanju, je rekla, ne grem zdravnici. In sem šel v zdravnica, rekla, ne grem na bolniško. Jaz, da me boste pa vprašali, zakaj sem jaz vse to naredil. Ne? Zaradi tega, ker jaz sem čez vikend naredil premislek. Jaz sem rekel, jaz se ne bom nikomor pustil poniževati. Da bo nekdo vpil name pred celim kolektivom in me imel za nekega hlapca ali pa služnja. Jaz sem se zato pritožil inšpektorju za delo. Vedno sem poslal varohinji človekovih pravic in vaši komisiji, ko se ukvarja tudi za človeškovih pravic. In jaz sem vam hvaležen, ker ste v bistvu reagirali, ker ste naslovili nek pismo na delovnega inšpektorja, da bo vendarle ukrepal in kot je meni znani, v ponedeljek bo opravil inšpekcijski pregled. Zdaj pa kar zadeva tega, kar sem danes slišal, odgovora mojega odgovornega urednika, mene to privedeno, da vsaj ne reče, žal mi je, naredil sem narobe, ne bi smel se tako obnašati, on me pa še dodatno žali. A veste, kaj je to? Politična farsa. Je to politična farsa, da jaz ne moram imati tablete, ampak jih je jemljem zaradi tega, ker so me oni spravili do tega. To me je dodatno prizadelo. Lahko bi mi rekel, prosti Igor, to ni bilo prav, ne bomo več to delali. In zdaj na konc pa izpade, kot da se jaz grem na nekaj kako politizacijo. Vse, kar je bilo, sem hotel vašo komisijo obvestiti o tem, kaj se mi je zgodilo, nič drugega. In prosim delovnega inšpektorja, da ukrepa in da, ko pridem po službo, da mi bo pustil primer, da bom jaz lahko delal normalno, da bom lahko delal normalno kot kjerkoli drug novinar. Nobenih posebnih pogojev nočem, samo da hočem delati normalno svoje delo. Hvala lepa. Hvala tudi vam, gospod Kašir.